Pozdravljeni! Po presenečenju na kvalifikacijah za veliko nagrado Mehike je prav, da v zadnjem briefingu obdelamo vse podrobnosti, ki so prišle na dan v zadnjih urah. Rezultat tovarniške ekipe Mercedes na kvalifikacijah za veliko nagrado Mehike je resno presenetil vsakogar izmed navdušencev, a menim, da najbolj presenečeni so bili pri Red Bullu. A danes, poleg rezultatov kvalifikacij, smo ogledali tudi ritem, ki ga lahko pričakujemo na dirki, ter seveda na koncu moja osebna napoved za možne strategije. A začnimo kot običajno na začetku, samimi kvalifikacijami, kjer smo videli presenetljivo enkratno formo tovarniške ekipe Mercedes. Namreč nihče od nas ni pričakoval, da bosta oba voznika Mercedesa potisnila oba Red Bulla v drugo vrsto. In tu se vidi pomembnost drugega voznika. Sam Lewis Hamilton verjetno tam spredaj ne bi imel tako prednost, kot jo ima sedaj, ko je poleg njega Valtteri Bottas, čeprav je Valtteri Bottas na najboljšem izhodišču. In mnogi se boste sedaj spraševali, kake težave bo imel Lewis Hamilton, ker začenja na tistem malce bolj umazanem delu proge. Na začetku vikenda je bila proga tako zamazana, da so bolidi dvigovali prave oblake prahu. In tudi na kvalifikacijah smo videli, v trenutku, ko je šel nekdo izven tiste prave linije, se je dvignilo za njegovim bolidom kar nekaj drobcev, ampak vseeno, proga je zamazana tako na hitri liniji, kot na tisti malce bolj počasni. A vseeno, menim, da bo Lewis Hamilton kar hitro skrenil iz tistega svojega položaja, malce proti hitri liniji in tako dobil oprijem. A mnogi izmed nas se lahko sprašujemo, kje je dobil Mercedes tisto nekaj, da je bil tako hiter na kvalifikacijah. Sam sem malce pobrskal po podatkih in verjetno našel rešitev. Kolikor pogledamo tabelo, kjer vidimo končne hitrosti, bomo opazili nekaj zelo zanimivega. Namreč, na ciljni črti so vozniki skorajda poravnani. Seveda, tu moramo gledati podatke z rahlim zaokroževanjem. Kilometer ali kilometer in pol na uro razlike v končni hitrosti ni relevant. Na mestu, kjer se meri najvišja hitrost, tisti speed trap, vidimo, da je razlika med Red Bullom in Mercedesom tudi več kot 10 km na uro. To pa je tista prednost, ki ti jo daje približno sistem DRS. In sedaj, Mercedes je bil na tej točki bistveno hitrejši od Red Bulla. Treba je ugotoviti, kaj se je zgodilo od ciljne črte do točke, kjer merijo najvišjo hitrost. Kolikor pogledamo skico same proge, bomo ugotovili, da gre za ravnino. In na ravnini, ukolikor hočeš doseči izjemno visoko končno hitrost, je potrebno imeti ali nizek zračni upor, ali močnejši pogonski sklop. In ker smo tu na izjemno visoki nadmorski višini, kjer je zračni upor koli drugače nizek, menim, da se moramo usmeriti na tisto drugo točko, na pogonski sklop. Pred dnevi sem govoril, da pri Mercedesu imajo malce več in malce bolj svež material, kar se tiče samega pogona. In izgleda, da prav tu so začeli to prednost izkoriščati. Vsaj sam si drugače te razlike ne znam razložiti. Na drugih točkah, kjer se meri končna hitrost, so vozniki Mercedesa in Red Bulla pravzaprav poravnani znotraj tistih normalnih mer.
Verjamem, da pri Red Bullu so bili presenečeni, kajti prvi in drugi prosti trening sta kazala čisto drugačno sliko, posebej drugi prosti trening. Ampak, ponavadi na prvem in drugem prostem treningu se uporablja tisti starejši izrabljen material. Komaj v noči med petkom in soboto se namesti tiste komponente, ki bodo služile tudi na sami dirki. In tudi zaradi tega podatke, ki jih imamo, mogoče niso tisti pravi, vsaj kar se tiče prostih treningov. Okolikor pogledamo preostale, bomo videli, da se je zopet pojavila ogromna vrzel. Na eni strani Mercedes in Red Bull, na to kar nekaj časa nič in na to vsi ostali. Tu je treba pohvaliti enkratne kvalifikacije Carlosa Sainza mlajšega. Končno se je njemu odprlo tudi na samih kvalifikacijah in koliko bo strpen, potrpežljiv, poznal tudi med dirko pokazati marsikaj zanimivega. Pri ostalih nobenih približkov, da sem točen, treba je podariti, da smo imeli kar nekaj kazni, nekaj menjav, tako menjalnikov kot elementov pogonskega sklopa, zato so mnogi vozniki tam v ozadju, kjer jih nismo vajeni. Tako kot vidimo marsikoga tam v ozadju ponavadi, da se približuje prvi deseterici in tu govorim o Alfa Romeo Racing. Niso bile njihove kvalifikacije tako dobre, ampak ostali so jim pomagali. In treba je podariti, da Kimi Räikkönen je v tem vikendu bil že drugi opomin. Od nekoga tako izkušenega ne bi pričakoval, da bi tako zlahka dobival te kazne. Pojdimo na ritem. In tu vam moram priznati, da po kvalifikacijah sem začel malce manj verjeti v predstavljene projekcije. Namreč, ukolikor na samih prostih treningih Mercedes ni kazal prave forme, je ni kazal tudi v tistem trenutku, ko so merili ritem. Enostavno v rezervarjih so lahko imeli več goriva ali vgrajen pogonski sklop, ki je deloval na nižjem režimu. In zaradi tega bi rad podaril, da po mojem mnenju po kvalifikacijah sta približno Red Bull in Mercedes poravnana. S tem, da Red Bull po mojem mnenju ima bistveno prednost v zadnjem, tretjem sektorju, tem ko Mercedes očitno v prvem sektorju. A tu smo sedaj na tisti točki, ki je zanimiva. Namreč, kolikor je Mercedes hitrejši v prvem sektorju, to bo skoraj nemogoče prehiteti. Še posebej, če upoštevamo tiste razlike, ki smo jih videli v končni hitrosti. In zato začeti dirko iz prve štartne vrste je izjemnega pomena. Skozi ovinke se pač skoraj da ne da prehiteti. A preden se spustimo v moje osebne napovedi glede strategij, še kratka pripomba. V prvi deseterici smo videli skoraj da vse voznike, ki so v drugem delu kvalifikacije uporabljali pneumatiko medium. Yuki Tsunoda je bil po mojih podatkih tisti, ki se je prebil na pneumatiki soft, ampak Yuki Tsunoda ima kazen zaradi menjav v pogonskem sklopu in zato bo začel iz dna. To po pravilniku še ne pomeni, da ima prost izbor pneumatik. Namreč, on je prišel v zadnji del in zato je prisiljen uporabljati tisto pneumatiko, s katero je dosegel najhitrejši krog v drugem delu. Malce izgleda, da pri Alfa Tauriju so se orientirali bolj na rast voznika, kot na doseganje pravega rezultata. Za Jukija je bilo izjemno pomembno, da je prišel v zadnji del, kljub temu, da se je dobro vedelo, da bo dirko začel iz dna na pneumatiki, ki je vse prej kot idealna. Kot običajno, tokrat pa moram priznati, da sam nisem videl ali prebral nobenega članka, nobene tabele, ki jo ponavadi izdaja Pirelli. In kot običajno bomo v našem komentarju tudi primerjali tisto, kar so napovedali Pirelli, z mojo napovedjo
in seveda tistim, kar smo videli na sami dirki. Sam menim, da imamo v resnici tri opcije oziroma dve pa pol. V prvem primeru imamo strategijo z enim postankom, začeti na pneumatiki medium in ustrajati tam približno dobrih 20 krogov. Na to menjava, izbor najtrše pneumatike in seveda bolj ali manj varčna vožnja do konca. Kolikor ima voznik težavo, torej obrabo oziroma zrnjenje same pneumatike, lahko tudi sredi same dirke preskoči na drugačno strategijo s dvema postankoma. Malce krajši del s tisto pneumatiko medium, tako v prvem kot v drugem delu in to zopet pneumatika hard in do konca. Seveda, odvisno je od podatkov, ki so jih izbrali pri posamični ekipi. Treba je povedati, da je tu pit lane pravzaprav ob tisti dolgi štart na ciljni ravnini, o kateri smo govorili, in omejitev je tam 80 km na uro. Izguba časa bo kar precejšnja. A seveda, dolžan sem tudi tretjo varianto. Primer varianto, ki bi jo uporabil lahko Yuki Tsunoda. Gre bolj za vajo za teoretični primer, ampak v mojem mnenju, ukolikor začne na pneumatiki soft, ima bistveno krajši prvi del, na to bi se mu izplačalo vzeti pneumatiko hard, tako da bi zavlekel tisti zadnji postanek in na koncu z lažjim bolidom in pneumatiko medium skušal nadomestiti vse, kar bi se mogoče dalo v tistim zaključnem delu same dirke. Seveda, gre za moje napovedi, ki so plod mojega znanja in morda čisto zgrešene. A kot običajno, tudi o tem se bomo pogovarjali o dirki v samem komentarju. Naš zadnji briefing je pa tokrat prišel do konca in ne preostane mi drugega, kot da se vam zahvalim za vašo pozornost ter vam želim nasvidenje.